Dana je danes v okviru javno zasebnega partnerstva oskrbovana stanovanja Šiška prevzela 10 od 54 stanovanj. V tem javno zasebnem partnerstvu je sodelovala z podjetjem Miaks, ki je bilo investitor. Mestna občina Ljubljana pa je prispevala v projekt zemljišče komunalne in komunalne prispevek. In kako bodo prišli upokojenci in starejši ljudje in invalidi do tega stanovanja? Gre za najemna stanovanja, ne? Gre za najemna stanovanja, za katero se plačuje neprofitna najemnina, ki znaša od 3 do 4 evre na kvadratni meter. Poleg najemnine so najemniki dolžni plačevati tudi individualne in skupne obratovalne stroške. Vsak od najemnikov oskrbovanega stanovanja pa je zavezan tudi skleniti enega od paketov oskrbe za zasebnim ponudnikom, ki izvaja oskrbo v določenem oskrbovanem stanovanju. Za primer, osnovni paket oskrbe je znašal nekje 80 evrov na mesec. Kar se tiče upravičenosti do dodelitve oskrbovanega stanovanja, so pogoji enaki kot za neprofitna najemna stanovanja, s tem, da mora biti prosilec praviloma starejši od 65 let, starostno in invalidsko upokojen. Enako upokoje mora izpolnjevati tudi partner oziroma osebo, ki je doživela, če v tem oskrbovanem stanovanju. Tukaj so tudi dohodkovni in premoženjski pogoji. Kar se tiče dohodkovnih pogojev, je spodnja meja dohodka, ki ga mora posameznik imeti 90% poprečne pokojnine v preteklem letu, zgornja meja dohodka je pa 200% poprečne neto plače v preteklem letu. Za letošnje leto to znaša 2010 evrov neto dohodka je zgornja meja, spodnja meja je pa okrog 550 evrov dohodka. Spodnja meja je postavljena iz razloga, ker kot sem rekel, je posameznik dolžen slediti tudi enega izmed paketov oskrbe in vsled tega so prosilci, katerih dohodki ne dosegajo te ravni, tudi izločeni iz razpisa. Kako velika pa so ta stanovanja? Ta stanovanja v Šiški so velika od 45 do 55 kvadratnih metrov. Kdaj bodo pa konkretno vseljiva? Ta stanovanja so vseljiva že v tem trenutku, najemne pogodbe se podpisujejo in po tretjem javnem razpisu za dodelitev oskrbovanih stanovanj na najem, ki je v tem trenutku tudi še odprt, bodo ostale narešena le dva primera. No, to vsekakor pohvalno. Ja, vsekakor kdor se čuti, kdor čuti potrebo po tovrstnem stanovanju, ne se obrne na javne stanovanjske sklade, da bi vse ostalo pojasnila, razpis je objavljen na spletni strani stanovanjskega sklada in jaz verjamem, da bodo vsi stanovalci oskrbovanih stanovanj v Šiški zadovoljni z bivanjem in z storitvami.